Drevesa sadimo na tistih lokacijah, ki jih svet najbolj potrebuje. Konkreten primer je recimo Indonezija, ki je zaradi samega požiga gozdov, zaradi krčenja gozdov med največjimi onesnaževalci okolja oziroma ozračja po izpustu CO2 v zrak. Drug primer je Madagaskar, ki je izgubil že 90% gozdnate površine. Potem poznamo primer amazonskega pragozda, ki se dnevno krči, dnevno se delajo požigi. In takšnih razsežnosti krčenja gozdov v Evropi nimamo. In tudi gozdovi so v Evropi bolje regulirani, vemo, da niso regulirani optimalno, ampak so regulirani bolje kot tam, kjer drevesa sadimo mi. Drug razlog je pa tudi finančni vidik. V državah, ki so manj razvite od Evrope, lahko z istimi sredstvi posadimo tudi do 10-krat več dreves in s tem na globalni ravni delamo bistveno boljši učinek, kot če bi drevesa sadili v Evropi.